V Kranju je 9 osnovnih šol, ki jih obiskuje 5226 učencev. Jutri bo prvič v osnovne šolske klopi sedlo 674 otrok, kar je 175 več kot lani. Večje število otrok pričakujejo tudi v vrtcih. Nad njihovo varnostjo v prometu bodo bdeli policisti, mestni redarji in predstavniki sveta za preventivo v cestnem prometu. Vsekakor se pripravljamo na začetek šolskega leta, tako že sedaj izvajamo nekoliko več postrojenih nadzorov v okolici osnovnih šol, predvsem v smislu umirjanja hitrosti. S prvim dnem in pa potem tudi v naslednjih tednih pa bomo prisotni predvsem v času prihajanja otrok učencev v osnovne šole. Tam bomo tako nadzirali promet, kot tudi pomagali pri samem urejanju. Statistika prometnih nesreč v času šolskega leta kaže, da se je njihovo število zmanjšalo, kar lahko pripišemo tudi dobremu sodelovanju policije s šolami, starši ter učenci. Res je in tega smo vsako leto znova veseli. Odlično sodelujemo tako za mestno občino Kranj, med občinskim redarstvom, kakor tudi z sveti za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, pa tudi ostalimi deležniki, ki pomagajo na tem področju. Tako da nekako skupaj ustvarjamo to, če rečem, varno okolje za naše otroke. Da bi bila pot v šolo čim bolj varna, bodo v akcijah oziroma nadzoru prometa sodelovali tudi mestni redarji. Same akcije medobčinskega inšpektorata in redarstva Kranj so se pričele že v mesecu avgustu, kjer se je začelo z pregledom prometne signalizacije, varnih šolskih poti ter seveda z opustenim nadzorom. Kaj hočemo s tem doseči, je to, da seveda voznike opozorimo, da se zopet prihaja novo šolsko leto, da bo veliko živžava pred šolam, se pravi na najbolj naše ogrožene skupine, najmlajše, se pravi otroke. Vozimo strpno in pazimo na najmlajše in najmanjše udeležence v prometu.